En teden deželaka junaka. Hitro gre mimo. Kako komu? Meni zelo. Ja, ekipi pa malo manj, ekipa že komi čaka, da pridemo do konca. 80 km danes. Ja. Je pa res, da po sedmih dneh ugotavljam, da je trasa res prelahka. Ja, seveda. Zakaj že? Drugo leto moram res višarje dodati. Krvavec. Kdaj greš v penzijo? Ja, še na 10 let. Krvavec me tudi matra malo. A ja, se res, ja. Pa še v tujino bi še kam šel, a ne mogoče. Neheva. Ko smo bili na Dolenjskem včeraj, ne, so mi tudi predlagali Trško goro. Kdo ti je to predlagal? Ja, en lokalc. Kdo je to predlagal? Z imenom mi ga pokaži, da ga objavim ime. Ne, gre, ja. Sedmi dan, 80 km. Ja, kakšna ampak ideja? Sama ravnica. Sama ravnica, v bistvu celo nizgo, aj, da niči sama, tle tako na začetku imam malo klančko, ampak halo, da je v redu. Aha, Ivančna gorica, ne, ja. Napol pride Višnja gora. Aha, ki ni klančega, ne. Tam, se veš, tam ga bojo obsodili, pa bo oslovska sodba. To si že ti naredil, ko si traso narisil. Tle bo šlo malo gor, čez tole do Grosuplja, poje pa itak, nač posebnega pride, pride od Grosuplja, pride na Barje, ne, se pravi dol, tukaj le na Ik, ne. Pride do Iga, čez Škofljico in gre potem do Dekatlona na Rudniku, kjer ima danes tudi en izziv. Ne. Ki ga bo seveda naredil? En Dekatlonček bo moral narediti v Dekatlonu. Mato Miha, ma! In tudi, če bo uspel, če bo uspešno, bo Dekatlon doniral dodatne sredstva. To Dekatlon! Tako kot preostala dva, vemo, da Triglav izziv je naredil prvi dan. In je Triglav doniral AMZS včeraj. Svaka čast, Miha, odlično opravljeno, zdaj pa Dekatlon tudi. Tako, danes pa še zadnji izjev, da eden od pokroviteljev akcije bo doniral svoj prispevek za otroke. In je treba tudi reči že zdaj, hvala vsem, ki ste poslali SMS, tako. Res brez vas te akcije ni, pomagam 5 na 1919 in ogromno denarja se tudi nabere vsak dan v tej skrinici, ki jo vozi Miha sabo na tem kvadratu. Tako da, če ga zagledate na cesti, mu lahko komod stisnete, bo ustavil brez problema. No, in vračamo se praktično na začetek, ker Miha tudi je večkrat moral ponavljati v osnovni šoli razreda. Spet v osnovno šolo? Ja, praktično. Skoraj v Kranj se vračamo, ne ravno v Orehek, ampak v Kranju štarta popoldanska etapa in gre to čez Britof, Šenčur, Brnik, potem gre lepo Komenda spet. Komenda, vidiš, dvakrat bo šlo čez Komendo. Gremo čez letališče, bo tukaj mogel leteti, ko si omenil ta izziv? Bomo videli. In potem Mengeš, Radomlje, Mengeš, pa vse do Domžal. V Domžalah naredijo vedno lep sprejem, lani so igrali IMSE, upam, da bojo letos tudi. Tako da res je vredno priti v Domžalah, če ste iz okolice, si vzemite čas in pridite pozdrav deželaka, sprejem je tam res vrhunski. Torej, Domžale, tam 6-7 popoldan, pričakujemo samo deželaka. Samo 80 km, kaj sem kako delal? Samo 80? Tukaj bi moralo biti 108, nekaj sem zgrešil. A si sploh seštel vse do zdaj, koliko je to kilometrov? Tukaj sem nekaj zgrešil, 108. V redu je, pomagam 5 na 1919.